Nel Avion Ros še s toliko večjim veseljem pozdravljam vsakega debitanta. Njena zgodba je sila podobna zgodbi vseh glasbenih talentov. Glasbo imajo preprosto v družini. Starša sta glasbena pedagoga, dedek je igral violino, teta klavir in tako veselo naprej po poti, na katero se je podala sama. Današnji večer torej ni samo v znamenju harmoničnega sobivanja šansonjerjev in kantavtorjev, ampak tudi kreativnega medgeneracijskega sožitja. Dame in gospodje, za podmladek se nam ni treba več bati. Z nami je bodoča šansonjerka Zala Smolnikar. Čestitam v imenu modrecev, lahko pride zraven, si bolj pametna kot vsi mi štirje. Ti je, ona ima kariero pred sabo, gospa. Ja, ma. Ona ima kariero pred sabo, moraš biti v življenju, moraš paziti se Slovencev, te se jih moraš paziti, ker jih imaš ogromno okoli sebe.
Moraš biti, ko bi rekel, dosledna, moraš pritisniti na zadevo, kadar je treba delati do konca, moraš pa biti iskrena. Je ima prav? Ja. Ker jaz imam vnuka, Mihec, on je še preveč iskren. Veš, kaj je naredil zadnjič, te bom povedal. Zadnjič je šel in je rekel sosedi, da je koza. Ja, jaz sem je rekel, Mihec, ne smeš ti soditi ljudi po zunanjosti. Evo, to. Veš, evo, ne smeš. Gremo, da ne, posluši, ima slučajno enih 50 centov pri sebi nemaš, ne? Kaj te ima aparat za kafe, če bi ti meni lahko in kafe, kaj sem v penziji jaz, veš? Prej, gremo, te spremim do aparata. Kaj bo, moraš paziti, kaj boš volila. Ja, pema, kar teži. Evo, penzija. Ovi pesem še o ljubici.